Jelo, ki ste alien, alien mama tukaj. Zdaj se vas je to ful prijel, tako da... Alien mama, to je to. Zdaj me nehajte poslušati, pa prej gremo ta video, vam povem, da je na konci tega videa nagradna igra za 2 paketa vrednosti 100 evrov. Tamle za sabo sem že dala tisto, kar je noter. To ni sponzoriran, to delam za vas, ker vas sem frikin rada, ker sem se zmenila s tem podjetjem za to, da vam nekaj lahko dam. Deluje žensko, ker so kremce in take zadeve, ampak sodelujte tudi moški, lahko na konc podarite mamice, lahko podarite punci, lahko podarite sestri, whatever. True crime pa vse pogrešen, ker je freaking awesome. Sploh, če je nerešen, je meni osebno amazing, ker lahko vi gledate in ugibate, kaj se jih hudiče zgodali in pa jih vi raziskujete in razmišljate in to je meni zakon. Ne, ali boš jaz zdaj govorim. Jaz govorim. Prid sem, če imaš kaj zapovedati. Mal, se mi zdelo. Vi veste, da imam rada bizarne primere, tudi ta primer je bizaren in ta primer ni rešen, oziroma saj ni konkretno zaključen, čeprav boste verjetno vsi imeli neko vizijo, kaj ne bi se zgodil v tem primeru. Primer, katerega raziskujemo danes, je zgodil v Houstonu v Ameriki in sicer leta 1965, 23. junija, bilo je poletje. Detektiv, ki je ta primer raziskoval, je bil Charles Bullock in takrat je prišel na ta kraj s svojim partnerjem. Takoj sta ona opazila, da očitno nekdo noče, da bi kdorkoli prišel v to hišo, zaradi tega, ker sta šla čez zadnja vrata in ta zadnja vrata so bila napolno zabarikadirana z tegelci rož in sta mogla na vso moč potiskati, da sta sploh prišla v to hišo. Medtem, ko je šel njegov partner mojčkan celo hišo pregledati, se je v bistvu lih ta detektiv Bullock zabremzal nekako v kuhini, ker mu je bilo takoj, takoj, kaj on vstopil, je čutil, da je nekaj off, nekaj čudno, nekaj neštima, nekaj je bilo weird. Verjetno se zdaj sprašujete, zakaj sta bila ta Bullock in njegov partner sploh tukaj, zakaj sta ga random prišla v to hišo. Što se je bil, da ne bi tukaj živela starejši par, Fred in Edwina Rogers. Že dolgo ni bilo glasu, v njih sosedje niso videli, imela sta pa tudi nečaka Marvina in ta Marvin je poklical policijo zaradi tega, ker njih ni več dobil na telefon, enkrat je pa prišel tu trkati in zvoniti in jih prav tako ni dobil. In je postal zaskrbljen in je poklical policijo. Ok, kakor sem rekla, Bullock je stopil v kuhno, je čudil, da je nekaj off, nekaj ni štimal. On ima tukaj nekak dve zgodbe, ker tist, kar se je potem zgodil, je za njega ogromen šok in še vedno ni zihar, kaj ga je pripeljalo do tega, da se je najprej osredotočil na hladilnik. Rekel je, da je prva stvar, ki ga je zmotila, je bilo to, da stvari v hladilniku, ki bi mogli biti, niso bile zložene v hladilniku, ampak na hladilniku, tako nakopičene ena na drugo in je bilo ful čuden. Druga zgodba, ki jo ima, pa ni prepričan, kaj tega je res, je pa to, da je bilo pač poletje, konc junija in model si je zaželil v tej vročini pivo in je šel pač do hladilnika in si je vzel tisto pivo. In meni to zveni tako leta 65, res je ona stvar, ki bi jo nekdo naredil v enemu detektivskemu filmu. Tako da, one or another nima veze, skratka, ko je on odprl ta hladilnik, sprva ni bilo tazga šoka. Zdaj me je Google poslušal in tako dva odstavka sem imela kar natipkano v Google. Poskeniral vse, ker je videl v tem v hladilniku in si rekel, fuck, le noter je ful svinjskega mesa, pač ful enega pujsa. In si mislil, ok, očitno sta šla lihva nabavo sveže k mesarju in si naredila zalogo. Ampak čuden je, da je bila stvar v hladilniku, ni jo pa nikodr pač tega starejšega para. In si mislil pač, pravno, tako mislil si je, kao, oh shit, vse bo šlo po gobe, a ne. To je bila prva misel. In potem se zgodi ta preloman trenutek. Tik prejem bi on zaprl ta hladilnik, je pogledal dol v tist zabojnik, ki je namenjen ponovati zelenjavi, ki sta dol tako levo pa desno dva. In noter je bila ženska glava. In oči te glave so gledale direktno vanga. In on je bil tako v šoku, pripoveduje potem o tem, da je zaprl hladilnik. In ga še enkrat odprl, da je pač preveril, ampak glava je bila še vedno tam. Poj dojel, da marske neštima v temo hladilniku. In ja, izkazalo se je, da to definitivno ni bila svinjina in vsi te kosi mesa, ki so bili noter v temo hladilniku, so bili deli telesa Freda in Edwine Rogers. V drugemu zabojniku sem rekla, dva sta bila, v enemu ženska glava, v drugemu glava od Georgia, ki je izgledala še dost slabšo od Edwine, namreč oči so visele ven. Full lore prizor je mogel to biti. Ker je še tako res vredno omembe je to, da sta bila ona pa basically ready za zakol, ako bi rekla, ker te kosi mesa so bili izčrpani krvi, torej res isto kot pri mesu, brez notranjih organov.
Že do te točke smo doživeli in slišali dosti šok terapije in kar je bilo pa mogoče še ena izmed najhujših stvari, ki jih lahko dodamo, je pa to, da je bil ta grozljiv umor storjen na očetovski dan, torej na dan očeta takrat. In edina oseba, ki bi lahko imela karkoli glede tega zapovedati in bi lahko karkoli pričala in pač povedala, je bil sin Charles, ki ga pa takrat ni bilo več nikjer zanajdati. Zdaj tako, vse ostalo je neke vrste misterija, oziroma se pravim, primer ni zaključen, je mrzl, zaprt primer, ne rešujejo ga več trenutno. Zdaj pa da gremo mečkano te osebe noter, ki so del te zgodbe, in sicer Fred Rogers. Ona dva, kakor sem rekla, sta starejši upokojen par. S tem, da je bil on star tukaj 81 let, ki je umrl, ona pa 79 let. On je bil bivši prodajalec, ona je bila pa bivša prodajna zastopnica. Zdaj tako, ena ful zanimiva stvar tukaj izstopa, res močno izstopa in to, da ta njun sin Charles, katerega sem prej omenila, je z njima živel, ampak šlo se je, da to skor nihče ni, basically, nihče od sosedov tega ni vedel, ker je imel tako čuden način življenja in pojavljanja v tej hiši, pa ne samo, da je živel tle, bil je lastnik te hiše. Ta sin Charles ni bil več tako mlad, pač ko se je to zgodilo, je bil star 43 let, torej odrasel moški. Bil je pa bivši vojni veteran. On ima zanimivo življenjsko zgodbo. Tukaj je meni še manj jasen po vsem tem, kar slišam. Diplomiral iz nuklearne fizike in se je potem tudi vpisal v mornarico. Poleg vsega tega je bil pa še pilot. In 7 ali 8 let je tudi delal na naftni ploščadi. In pa delal je tudi kot seizmolog, tako da svašta. Ni pa čisto jasno, v njunini smrti je bil on takrat zaposlen ali ne. Ni jasen, kako to ni jasen, pač samo preveriš, je bila ena oseba nekje zaposlena ali ne. To so bili res čudni odnosi v tej družini, glede na to, da se oni praktično med sabo niso srečevali. Charles imel tak način življenja ali dela, v bistvu nihče ne ve, da je odhajal pred zoro, torej preden se dejansko sonce ušlo, je on že šel in noben sosed ga nikdar ni srečal, niti se ni srečal s svojimi starši in prihajal je domov po temi, ko sta starša že spala in vsi ostali tudi očitno že toliko pozno. Ne vem, koliko je model sploh spal. In on je tudi mogel biti toliko tih, da ga noben ni slišal, sploh noben je vedel, da je človek tukaj živel. To je še bolj čuden, zaradi tega, ko je Charles dejansko bil doma, je on živel in se premikal po hiši na tako čuden način, da se oni med sabo niso srečevali. Svojo neko sobo, nek privat del hiše je imel dol v kleti, še to, ne, on kletni primer, da je še bolj tako fucked up. Komunicirali so pa tako, da so si pošiljali listke pod vrati, se pravi, vse prej, kot bi prišel stik z njima, in so imeli tudi neko hišno pomočnico ali neke vrste služkinjo ali ne vem kaj, ki je trdila, da je velika verjetnost, da se Charles in njegova mama Edwina nista videla verjetno 5 let iz oči v oči. Torej, takoj ko sta Bullock in njegov partner pač videla to grusom situacijo, sta tekla ven iz hiše in poklicala tiste ta prave forenzike ali karkoli se že takrat je poklicalo 65. leta. Hiša je bila spucana v nulo. Meni sicer po slikah ne zgleda tako čista, ampak mogoče samo kar se tiče krvi, ker niso najdeli niti kapljice krvi razen v kopalnici, mislim, da tako kapljica dve, lih toliko, da je bilo nekaj. In tam je tudi največja verjetnost, da je ves ta mesarjenje potekal. Našli so pa tudi nekaj krvi v tej kleti oziroma sobi od Charlesa, ker je bila tam tudi tista žaga, s katero je najverjetno je vse to storil. Oziroma, jaz kar govorim, da je že on, pač ni rečeno, ampak recimo, niso našli prstnih otisov in nobenih dokazov, kadarkoli, da je bil kriv za to Charles. Vse stvari, ki niso bile v hladilniku kot deli mesa, torej končine, roke, noge in trup, pa glavi, ki so bile v hladilniku, vse ostalo, kar ni bilo, je bilo domnevno splaknjeno pač v straniščno školko, ker so potem našli nekaj v kanalizaciji po otokih, se pravi čreva in te zadeve in neke notranje organe. Adorable. Je pa še zanimivo, da ko so pač opazvali te dele Freda in Edwine, so tudi videli, da kdorkoli že je to stvari, kdorkoli je bil morilc, je imel znanje o anatomiji človeka. Pač nisi mogel tega izvesti, če nisi saj nekak bil veš na tem področju. Da nadaljujemo to grozljivo zgodbo, ni še to to. Na kakšen način sta dejansko umrla, a ne? Itak so naredili avtopsijo in avtopsija je pokazala, da je imela Edwina še določeno srečo, glede na to, da je umrla z enkratnim strelom v glavo, tako da to je ubilo. Medtem, ko Fred ni imel te sreče, namreč bil je ubit s tem, da ga je morilec stolkel do smrti z kladivom.
Medtem mu je še izkopal oči iz jamic, zato so tudi potem gledale ven v hladilniku iz glave, pa odrezal mu je genitalije. In vse pri tem umoru Freda kaže na neko sovražnost, na neko maščevanje, na neki res neke hude globake zamere, tako da mora biti nekdo, ki je bil verjetno čustveno povezan. Je pa to spet, da itak vse kaže na Charlesa, glede na to, koliko slabe odnose v družini so imeli. Je pa zanimivo meni osebno, ker je bilo slišati od sosedov, so povedali to, da sta imela zelo neupadljivo, zelo povprečno normalno življenje. Nihče jih ni smatral kot neki, ta par je pa poseben ali pa čuden ali pa karkoli. Torej, Charlesa so jasno iskali vse povsod, da bi lahko karkoli povedal, on je takrat dobesedno zginil, ni se vrnil več nikoli in še vedno ne vejo, kje je. Bil je iz nekih razlogov, ker ne vem točno kaj so, nekaj v zvezi z nepremičnino se mi zdi, je bil oklican mrtvega leta 1975. Takrat so pa tudi dokaj kmalo obupali zaradi tega, ker ko so končno preiskali vse točke, iz katerih bi on recimo lahko z letalom vzletel, ker na eni točki v življenju je on celo imel svoje letalo, ker je bil pilot, tako da je toliko težje iskati nekoga, ki se lahko po zraku premika, valjda. Valjda so se potem v umoru pojavile razno razne teorije zarote in sicer ena monografija, torej knjiga govori z naslovom The Man on the Grassy Knoll. Govori o tem, da ne bi bil Charles zraven pri atentatu oziroma umoru Kennedyja, to so bili pač te časi, in da sta potem starša najdla njegov dnevnik, v katerem mu ne bi pa pisal vse to in bili dokazi, da je on sodeloval in ne bi pisal o tem in ker jih sta ona za to odkrila, jih je on pa jo ubil. Marsikomu je to itak boljši, tudi meni deluje mečkam bolj domišljivsko vse skup. Druga teorija pa prav tako izhaja iz knjige The Icebox Murders, to je pa iz leta 2003, sta pa dva avtorja, ki govorita o tem, da ne bi se Charlesov odpeljali in ne bi zato storil te dva umora, ker ne bi bila pa starša izredno manipulativna. Ves čas ne bi ga izkoriščala, izrabljala za denar, ponarejala njegove podpise, na vsak način hotela dobiti še eno njegovo nepremičnino ali hišo ali kakorkoli že, v glavnem nekaj v tem stilu. In glede na to, da ne bi fotor tako slabši umrl, tako bolj grozljivo, je pač zato, ker ne bi ga fotor bolj izkoriščal kot mama. Who knows? Skratka, čeprav čisto vse kaže na Charlesa, ni 100%, kaj pa veš, res. Kaj pa veš, mogoče pa ni on kriv, mogoče pa on sicer bil priča temu in je, ne vem, jih mogoče že najdel v hladilniku in je vedel, da bo itak verjetno on kriv in je zbežal. Samo idejo dam še zmer, meni se tudi zide najbrž on kriv, ampak nikoli ne veš. My words of wisdom pač forever, tako, ne veš. In čas je za nagradno igro. Kako sem rekla, to delam izključno zato, ker ste vsi frekin doma zaprti v karanteni. Če kaj lahko delamo je to, da se razvajamo. Originalno so te izdelki namenjeni hujšanju oziroma pomoči pri hujšanju. Jaz osebno jih uporabljam zato, ker frekin lepo dišijo in ker sprošča zadeva totalno. Skrat je frekin amazing, sem jih imela že par življenj, ampak tole res čutiš, da ti lepo spolira kožo in tole 2-3x na teden uporabljaš, tole olje uporabljaš zvečer in noro lepo diši. Tale krema za telo, to pa tok diši, to pa... Oh, moj bog, jaz sicer si to namažem po tuširanju, drugače si lahko zjutraj načeloma. Jaz bom šla čez vse komentarje, vaš job je, da tukaj odspod komentirate, komu in zakaj bi prvošel tole kozmetko. To je za mami, ki imam rad, to je za sestro, ki mi gre na živce, ali pa kaj, to je za me, ker hočem imeti manj pomarančasto kožo, whatever. Glavno, dva paketa gresta ven v vrednosti 100 evrov, tako da plača se, če ne boste sebe razveselili, dejte eno bejbo vašemu life in to je to. Oh, hej. Dva komentarja bom zbrala in s tem dva nagrajenca in jih povem v naslednjem videu in potem se vi meni javite na Instagram ali pa Facebook, nima veze, v glavnem vas bom že najdla, se bomo najdeli in potem vam oni pošljajo ta paket in to je to. Ok? Alien, upam, da bi mi ta video všeč, komentirajte, če vam bil. Naslednjič, Alien, mama, out. Aj, čao.